Dober dan, spoštovani gledalci. Sem Jasna Martinjak, raziskovalni projekt Povej. Danes je z nami predsednik stranke Lista Marjana Šarca, gospod Marjan Šarec. Pozdravljeni, gospod Šarec. Me zelo veseli, da ste se tudi vi utegnili odzvati vabilu raziskovalnemu projektu. Pa pojdiva kar k prvemu vprašanju. Zanima me, kaj je vas navdihnilo k ustanovitvi vaše stranke? Ja, sama politična situacija v Sloveniji, težko se je danes nekako profilirati. Ne? Stranke so nekako profilirane po bodisi ideološki plati, bodisi po kakšni drugi. In naša želja je bila, da glede na to, da sem tudi prvi predsednik vlade, ki ni bil ob sami osamosvojitvi še niti polnoleten in tako naprej, si želimo Slovenijo vendarle utiriti v neko drugo razmišljanje, nekako prekiniti z nekimi praksami, sicer to je zelo na dolgi rok, ne da se to čez noč, ampak glede na to, da se nismo mogli nikamor profilirati, smo ustanovili svojo stranko, kamor vabimo različne ljudi oziroma se nam tudi pridružijo, ki so podobni kot mi, se pravi, ki ne razmišljajo v nekih ustaljenih okvirih, ki so že kar dolgo zakoreninjeni, ampak želimo delati, želimo pač Slovenijo narediti takšno, da bo konkurenčna v tujini, da bo spoštovana v tujini, da jo bodo pa ne nazadnje imeli radi tudi domači ljudje. Ne? In to seveda čez noč ni možno, je pa bila ustanovitev stranke neka prva pot k temu, ker tudi marsikoga je težko pritegniti v politiko, če pa gre za takšno stranko, kot je naša, se pa ljudje tudi lažje odločijo, brez nekih prtljažnikov, nahrbtnikov preteklosti in tako naprej. To je bil nekako glavni cilj. Hvala. Kakšna pa je vaša ocena povezanosti vaše stranke, lokalnih skupnosti in svetov in kako bi to povezavo lahko izboljšali? Ja, mi smo relativno mlada stranka, se pravi teče 5. leto in lokalne volitve, ki so za nami, so nam prinesle, mislim, da 53 svetnikov v cirka 40 občinah smo imeli kandidate, tako da je na tej dejanski ravni nekaj tega je. Nismo štartali čisto v vseh občinah in tako naprej, tako da seveda tudi število svetnikov je temu primerno. Ta povezanost pa seveda poteka, je prisotna ne samo preko občinskih svetnikov, ampak tudi na splošno, ker vsaka stranka, zlasti naša, ki izhaja iz lokalnega okolja. Se pravi, mi smo bili najprej lokalna lista. Se pravi, smo šli neko drugo pot, tudi zelo dobro poznamo lokalno samoupravo in ta povezanost zagotovo je. Hvala. Zdaj pa vprašanje, ki izhaja iz moje lastne izkušnje, kar vedno znova poudarjam. Se pravi, kot članica vaškega sveta sem se udeleževala precejkrat seje občinskega sveta in rodila se ideja, kako bi bilo videti, če bi bili predsedniki vaških svetov na podeželju oziroma četrtnih svetov v mestih županov občinski svet. Ja, no, to je ena izmed idej. Občinski sveti, taki kot so strukturirani različno. Zdaj nekatere občine imajo minimalno število svetnikov glede na velikost in potem so tudi voljeni po večinskem sistemu. Večje občine pa imajo proporcionalni sistem in pač tudi ustrezno število svetnikov. To je stvar lokalne samouprave oziroma zakonodaje o lokalni samoupravi.
Zdaj tudi občine imajo različno število krajevnih skupnosti. Moram povedati, da krajevne skupnosti so nek ostanek iz preteklosti, ker včasih do leta 1995 je bila občina drugače. Se pravi, današnja upravna enota in občina sta bili eno. In potem so krajevne skupnosti imele nekaj več pristojnosti. Takšne pristojnosti, kot jih imajo pa krajevne skupnosti danes, pa ne vem, če so sploh te krajevne skupnosti pravzaprav nujno potrebne. Na neki deklarativni ravni sicer ja, drugače pa iz prakse pa poznam delovanje krajevnih skupnosti, zdaj tam, kjer so predsedniki dejavni, kjer so tudi svetniki krajevne skupnosti dejavni, so aktivni, dajejo pobude, marsikaj. V drugih krajevnih skupnostih je pa drugače, ne? Tako da, če govorim o Kamniku, ki ga tudi najbolj poznam, mi smo imeli oziroma imamo 22 krajevnih skupnosti, od tega je bilo aktivnih kakšnih 5. Ne? To je zelo majhna številka, vse ostalo je bilo pa tako bolj. In zdaj, če bi občinski svet bil sestavljen iz predsednikov krajevnih skupnosti, mislim, da s tem tudi ne bi kaj veliko pridobili. Mogoče bi to v prejšnjem sistemu je to bilo, so bili 3 zbori, se pravi zbor, družbeno-politični zbor, zbor združenega dela, pa zbor krajevnih skupnosti. Je bilo to druga vloga, danes pa ne vidim kakšne dodane vrednosti v tem. Mislim, da ta ureditev, ki jo imamo, kar se občinskega sveta tiče, je kar v redu. Je pa za razmisliti o vlogi krajevnih skupnosti, zagotovo. Hvala. V vaši stranki zbirate pobude? Kako to izgleda v praksi? Ja, imamo na spletni strani obrazec, imamo tudi elektronsko pošto, imamo tudi, ne vem, prek Facebooka in ljudje nam pišejo. Tam nam pišejo razne ideje, zdaj od, ne vem, na 100 idej recimo je 20 takih, ki so približno uresničljive, ne? Drugo je pa tudi vse sorte, ampak ne glede na to, ljudje imajo možnost pisati, imajo možnost dajati pobude, tako da to teče. Zdaj, kot župan sem imel tudi redna srečanja z občani, tako da mislim, da smo kar dobro dosegljivi. Je pa res, da ljudje, ko doma kakšno idejo tuhtajo, ne, se jim zdi krasna, samo v praksi pa včasih tudi ni uresničljiva zaradi takšnih ali drugačnih razlogov. Ne. Hvala. Je morda nekaj, kar bi želeli sporočiti gledalcem? Ja, želel bi reči, da naj se udeležujejo volitev, naj na njih tudi kandidirajo. Skratka, naj bodo politično aktivni. To je bistvo, ker če nisi politično aktiven, če samo jamraš, šimfaš, potem tudi ne moreš tej družbi nič velikega prispevati. Tako je. Najlepša hvala, gospod Šarec, in hvala tudi vam, spoštovani gledalci, in se vidimo v naslednjem intervjuju. Nasvidenje. Hvala lepa.